Četrta Mojzesova knjiga, deveto poglavje. In Gospod je govoril Mojzesu v Sinajski puščavi prvi mesec drugega leta, ko so bili šli iz egiptovske dežele in rekel: Gotovo naj Izraelovi sinovi praznujejo pasho v njej določenem času. 14. dan tega meseca proti večeru jo obhajajte v njej določenem času. Po vseh njenih postavah in naredbah jo praznujte. Tedaj ogovori Mojzes Izraelove sinove, da naj pripravijo paskalno jagnje. In obhajale so pasho v prvem mesecu 14. dan proti večeru v Sinajski puščavi, kakor je bil Gospod zapovedal Mojzesu, tako so vse storili Izraelovi sinovi. Bilo je pa nekaj mož, ki so se onečistili z mrličem in niso mogli praznovati paske tisti dan. Ti stopijo tisti dan pred Mojzesa in Arona ter ga ogovori. Mi smo nečisti zaradi mrliča. Zakaj bi bili prikrajšani, da ne smemo prinesti Gospodovega darila v določenem času med Izraelovimi sinovi? In Mojzes jim reče: Počakajte, hočem slišati, kaj vam Gospod zapove. In Gospod je govoril Mojzesu takole: Govori Izraelovim sinovom in reci: Če se kdo onečisti pri mrtvem ali pa bo na daljnem potu, bodi si iz vas ali vaših prihodnih rodov, vendar naj napravi paskalno jagnje Gospodu. Drugega meseca, 14. dan proti večeru, naj ga taki obhajajo, z nekvašenim kruhom in grenkimi zelišči naj ga jedo. Nič naj ga ne puste do jutra, tudi nobene kosti v njem naj ne zlomijo, natančno pa postavi pashe naj se ravnajo. Kdor pa je čist in ni na potovanju, a opusti praznovati pasho, duša tega bodi iztrebljena izmed njegovega ljudstva, kajti Gospodovega darila ni prinesel v določenem času, svoj greh naj nosi ta mož. Če pa biva med vami tujec in hoče praznovati pasho Gospodu, naj se ravna po postavi pashe in njenih naredbah, ista vam velja i postava za tujca in za rojaka. V dan pa, ko je bilo postavljeno prebivališče, je pokril oblak prebivališče, šotor pričevanja, in od večera do jutra je bila nad prebivališčem kakor podoba ognja. Tako je bilo vsegdar. Oblak ga je pokrival in po noči podoba ognja. In kadar se je vzdignil oblak iznad šotora, precej so se odpravili Izraelovi sinovi in na mestu, kjer je počival oblak, tam so se utaborili Izraelovi sinovi. Na Gospodovo povelje so odpotovali Izraelovi sinovi in na njegovo povelje so se utaborili, dokler je počival oblak nad prebivališčem, so taborili. In ko je bil oblak na prebivališču veliko dni, so stregli Izraelovi sinovi na Gospodovi straži in niso odhajali. In če je ostal oblak nad prebivališčem le malo dni, na Gospodovo povelje so ostali v šotorih in na Gospodovo povelje so šli na pot. In če je bil oblak le od večera do jutra, ko se je vzdignil oblak zjutraj, so se odpravili. Ali če je bil dan in noč, kadar se je vzdignil, so se tudi odpravili. Če pa je dva dni ali mesec dni ali več časa oblak počival nad prebivališčem, so ostali Izraelovi sinovi v šatorih in niso potovali. A brž, ko se je vzdignil, so se odpravili. Na Gospodovo povelje so razpenjali šatore in na Gospodovo povelje so potovali, stregli so na Gospodovi straži, kakor je zapovedal Gospod po Mojzesu.